Stojimo razkoračno z rokami v priročenju. Dvignemo rame, kolikor lahko visoko, in jih nato pustimo, da same padajo nazaj. Vajo ponovimo 8-krat. Stojimo razkoračno z rokami v priročenju. Roke položimo v bok in krožimo s trupom. Naredimo 8 ponovitev v eno in nato še 8 ponovitev v drugo stran. Stojimo razkoračno z rokami v ozračenju. Iz stoje sonožno se skušamo dotakniti tal, tako da naredimo predklon. Kolena so rahlo pokrčena. Če se ne moremo dotakniti tal, naredimo predklon tako globoko, da ne čutimo nobene bolečine. Nato se počasi dvignemo. Ko se dvignemo, naredimo rahel zaklon. Vajo ponovimo 8-krat. Stojimo razkoračno z rokami v bokih. Z boki krožimo najprej v eno, nato v drugo stran. Glavo in ramena skušamo ohranjati kar najbolj pri miru. Vajo naredimo 8-krat v eno in 8-krat v drugo stran. Stojimo razkoračno, sproščeno, stresamo roke, noge in trup.